Dober dan. Ne vem, koliko od vas je že videlo nov dokumentarc na Netflixu, na YouTubu, mislim, da je tudi neki, jaz sem ga gledal na YouTubu, sicer pa so ga zbrisali, v glavnem na Netflixu je, ga lahko vsak zastojn pogleda, čeprav ne vem, na Netflixu zastojn, vse ni važno. V glavnem govori o vegetarijanstvu, oziroma veganstvu, oziroma plant-based diet in se imenuje Game Changers. V njej nastopa tudi naprimer Arnold Schwarzenegger, pa Jackie Chan nekaj omenjenega, pa Novak Djokovic, pa določeni atleti. In hočejo v bistvu, oziroma jaz sem mislil, da gre sam mal za promocijo veganske pa vegetarijanske diete, pa da bi pač ljudje bili malo bolj osveščeni s tem, kak nam meso škoduje nasploh. Da bi ljudi osvestili, da je mogoče vegetarijanska pa veganska dieta boljš, ko pa če jemo mi meso. Kar me sploh ne moti, jaz nekaj že na začetku povem, da nimam nobenih predsotkov pred vegansko, pred vegetarijansko, pred keto dieto, pred carnivore dieto, ko jejo samo meso, pred mikrobiotsko, paleo dieto. Meni je čisto vseeno, kaj ti delaš, meni je čisto vseeno, kaj se tebi zdi, ti deli, kar te paše, kar je najbolj pomembno. Pomembno je samo, da ko ti... Tudi ni problema, da ti v bistvu hočeš povedati svoje občutke, pa da hočeš ljudi privabiti v to, da bi se prehranjali na isti način kot ti. Meni gre na živce, ko v bistvu spreminjaš dejstva, zato, da bi ljudje spremenili način svojega življenja. To me pa moti. In zaradi tega, ker mi je v bistvu, že tudi to, ko sem jaz pogledal to prvič, sem bil ono, ok, pač eden izmed slabših dokumentarcev do zdaj, kar sem jih gledal, ampak ne bom se vtikal v to zaradi tega, ker pač se mi ne da. Ampak mi je zdaj v fitnessu reklo, mislim, da vsaj 15 ljudi že, če sem videl tudi nov Game Changers dokumentarc in da kaj mislim in da ne vem, določeni ljudje bi probali zaradi tega, ker so videli določene stvari, ko bom zdaj videl goro. Tako se mi zdi, da je najboljš, da kar začnem, pa bom šel v bistvu prvo skozi cel dokumentarc. Če bi hotel itak podrobno, ko je treba, da bi čisto vse razjasno, bi dejansko lahko 1 uro pa pol govoril to, ko je video dolg, zaradi tega, ker je skoraj vsak drug stavek je ali zavajanje, ali cherry picking, ali pa je čist mimo. Ampak bom probal čim bolj nakratko, da izpostavim tiste ta pomembne stvari, pa da povem predvsem v športnikih pa določene stvari, ko me pač motijo, pa se mi zdijo najbolj pomembne iz videa. Potem bom pa jaz na koncu še povedal, kaj dejansko se dogaja na vegetarijanski dieti, kaj kažejo raziskave, ne kaj kažejo anekdote, ampak kaj kažejo raziskave, plus moje mnenje, ko sem ga načeloma že itak zdaj na začetku povedal. Imam tudi listek, zaradi tega, ker sem si mogel vse napisati, ker me zelo veliko stvari moti. Teda nemam kar nekaj na pamet gore, ker je preneč stvari. Senča zeleni čaj. Od? Čajnici čaj. Sicer to ni senča, to je rdeči čaj, ampak je. Od čajnici čaj. Čajnici. Ok, pa da kar začnem. Dokumentarc se začne z neko študijo, oziroma neglih študijo, na množičnim grobiščem gladiatorjev, ko so ga najdli, mislim, da v Rimu ali nekaj, mislim, da v Rimu. In ker je bilo množično grobišče, ne, pa ker je bilo dobro ohranjeno, so šli gledati neke minerale v zvezi z kostmi, pa to, kjer lahko vidiš, a je bil tisti človek, ko je pač so ga preiskovali, je bil, ali je bil bolj mesožerca, ali je bil bolj rastlinojed, ali je bilo nekaj vmes, pač določene količine mineralov pokažejo to, ne, in lahko kar zagotovo se ugotoviš, kaj so. In pol začnejo s tem, kak so bili gladiatorji najbolj športniki, kak so imeli največ mišične mase, kak so bili res super atleti, in pol itak zaključijo s tem, da so bili, oni rečejo, sicer se zavarujejo, pa rečejo plant-based, se pravi pretežno rastline so jedli, niso bili vegetarijanci oziroma vegani, ampak pozabijo pa omeniti, oziroma ne celo pozabijo omeniti, ampak dejansko zavajajo, da rečejo, da so dobivali gladiatorji najboljšo hrano v tistem času, zaradi tega, ker so bili športniki. Gladiatorji so bili sužnji. In so dobili meso, če so ga dobili, mogoče iz onih kosti, ko so jim ljudje ne trevrgli, da so lahko obglodali tisto meso. Se pravi, so bili v bistvu bolj kot ne na poro pa na solati, zaradi tega, ker niso imeli mesa in niso imeli dovoljenja, zaradi tega, ker so bili tam s to, da so trenirali
in zato, da so se borili, in zato, da so pač umrli, zato, da je bilo ljudstvo veselo. Se pravi, niso bili najboljši športniki in ni bilo za njih najbolj poskrbljeno. Mogoče, da so bili kaki elitni gladiatori, ko pa so si ime naredili skozi določene borbe, ampak v tem množičnem grobišču tega žal ni bilo. Tako da, ne samo, da so pojedli narobe, še zavajali so, po mojem mnenju. To je prva stvar, ko me je zmotila. Druga stvar je bila spet v bistvu v elitnem športu. Zdaj ne vem, koliko vas je gledalo, verjetno kar ene par. Conor McGregor proti Nate Diazu. Prva borba. To je v bistvu mešane borilne veščine, za tiste, ko ne vejo. Primerjali so pa tudi fight, zaradi tega, ker je Nate Diaz pretežno rastlinojedec, ni vegan in ni vegetarijanc, občasno je ribe, jajce, vsaj kakr snije zasledil iz njegovih državnih omrežij oziroma iz državnih omrežij. Se pravi, ni vegan, je tudi mlečne izdelke pa ribe. Kao Conor McGregor je pa mesožerc, pa je stejke, pa je bla bla karkoli. In pred tem fajtom je v bistvu bila fora, da, tega oni ne povejo v dokumentarcu, je v bistvu bila fora, da je šel McGregor, Conor McGregor, da je šel kilažu gr. V bistvu mogo se je malo zrediti za tet fajt. In oni fajt zgubo. In zdaj oni to zaradi tega, ker in pol so izrezali ven, kao ko je McGregor rekel, da je do zadnji teden dva stejka na dan, pa to, mislim pa kak se je norčeval iz njega, da je on rastlinojedec, on je mesojedec. In zdaj so krivili slab performance oziroma poraz za to, ker je jedel zadnji teden dva stejka. Nisem še čul bolj debilne stvari, to je bila ena izmed bolj debilnih stvari v tem dokumentarcu, no. Oni je v bistvu zgubil prvo kot prvo zaradi tega, ker je šel fight v tretjo oziroma četrto rundo. Kar McGregor jo že tek ali tek ne leži zaradi tega, ker ni vzdržljivc, oziroma ima slabo kondicijo za več rund, ko pa tri runde. Prvo kot prvo je to in se je že v prejšnjih fajtih videlo, ko se ni nažero, da je bilo isto. Sicer je zmagal vse prejšnje fajte, ampak v glavnem to ni pomembno. Važno je, da so oni rekli, da so oni hoteli povedati, da je kao meso krivo, pa sploh ni bilo to. Krivo je bilo to, da je enostavno v zadnjem mesecu, kakor sem ga jaz spremljal, ful preveč dvignil kilažo. Tak mišično maso, kot tudi malo maščobne mase itak. Zaradi tega, ker je pač lahko, ne? Ker je lahko imel 6 ali 7 kil več. In prva stvar, ko se zgodi, ko ti digneš mišično maso, je, da se ti poveša poraba kisika. In on že tek ali tek ni bil dober v kondiciji, kjer moraš imeti visoko utilizacijo kisika v telesu. Plus tega, da je zdaj še dvignil mišično maso in je imel še več in na to ni bil pripravljen. V enem mesecu se ti na to ne možeš tako pripraviti. In ga je še bolj zapehalo. Sicer ni zgubil sam zaradi tega, je zgubil zaradi tega, ker je bil pač ne Diaz toliko boljši. Ampak prva stvar, ni zgubo zaradi mesa, druga stvar, ne Diaz, ni vegetarijanc, tako da. Druga stvar, ko je v bistvu še eno zavajanje dejansko. Ne da so pojedli narobe, dejansko so zavajali. No, pol grejo na enega ultramaratonca, ko je šel, bil je nek ful dober maratonc ameriški, ne vem kaj vse je dosegel, in pol se je odločil, da bo on šel probat podrejati rekord teka Apalaške poti, ko mislim, da je 2500, zdaj ne vem, a mil ali kilometrov, ampak mislim, da je 2500 km, to je sta določena pot, kjer ultramaratonci laufajo. In to se laufa nekih 46 dni, pa ne vem kaj. In on je med tistim celotnim tekom, si je prvo kot prvo itak strgo, ne vem kjer v glavo, ampak eno glavo kvadra na nogi, se pravi stegenska, sprednja stegenska mišica, eno glavo si je strgo. Predvidevam, da verjetno zaradi tega, ker je bil na veganski dieti, ker je šel v bistvu iz mesne diete na vegansko za to tek. In pol oni upevajo to, kak je on zdaj rekord podrl za 4 ure na tudi poti. Kar se dejansko veliko čuje, če rečeš ti, da si ne teko neko rekord podrl za 4 ure. Sicer pol, ko gledaš, da je v bistvu 46 dni lafa, 4 ure niti ni tako velik, ampak niso pa omenili, da je bilo to, ne vem, leta 2014 ali kdaj, ko je to se zgodilo, ali še mislim, da celo bolj nazaj, pa da je 2 ali 3 leta potem en doktor, mislim, da je zobozdravnik, podrl rekord za 5 dni. Kaj pa on je do zjutraj prej, da je šel lafat? Jajce, pa skuto, pa bacon. Se pravi, je bil celo bolj na keto mesni dieti, ko pa vegetarijanc. Ampak to ne omenijo. Da je pa dejansko podrl njegov rekord za 5 dni pol. Pač, to ni pomembno. Omenijo tudi Tom Bradyja, enega izmed boljših podajačev pri ameriškem nogometu. Mislim, da ima 5 ali 4 prstane iz Superbowlov. In ful še rešujejo s tem, kar govorijo plant-based. To ne pomeni vegetarijanska oziroma veganska, pomeni plant-based. S tem, da me malo čudi, glede na to, da, kakor sem gledal jaz statistiko, Tom Brady poje več beljakovin, ki prihaja iz rib, iz jajc, iz rdečega mesa tudi, vmes malo, ko pa naprimer poprečni američan.
pa poprečni američan ne poje glih malo mesa. Mislim, mesa, če štejemo meso, McDonald's pa hamburgerje pa to, ampak mesa dejansko poje več proteinov, kot pa poprečni američan, da je njegov vir, da je mesni oziroma živalski. No, pol se pokaže en zdravnik vmes, ko v bistvu govori o tem, kak je bila zmota, da so včasih, ne vem, leta 1930 mislili, da vsa energija prihaja iz mesa in da je meso treba jesti in kako so nas zavajali, da pa če boš jedel meso, boš dejansko moški. Prva stvar, znanost se spreminja. To je prva stvar. In ko ti rečeš, ne vem, ugotovili so, aha, ok, iz mesa mogoče ne prihaja vsa energija oziroma ni najboljši vir, ne vem, ogljikovih hidratov, čeprav vse lahko beljakovine, oziroma ne, da se lahko vse skozi proces glukoneogeneza, se beljakovine spremenijo v sladkor. Dejansko se 60% steka spremeni v cuker. V cuker, v ugljikove hidrate. Zaradi tega, ker telo pač je tek to naštudiralo, ker mi rabimo ugljikove hidrate. Ne? In lahko tudi iz beljakovin naredi. Se pravi, je tudi nekaj vir energije, ampak ni dobre energije. So naprimer rastline, oziroma rastlinski ugljikove hidrati so veliko boljši vir energije. Vsaj lažje so prebavljivi kot iz mesa, če gledamo zdaj iz vidika energije. Ampak on gre iz tega, da meso ni najboljši vir energije, kar naenkrat v to, da je bila to totalna zmota in da zato moramo mi biti pa plant-based oziroma vegetarijanci pa vegani. Kar pa niti približno ni res. Pač, vsi, noben ne govori, oziroma noben zdaj ne govori, da je meso glavni vir energije. Zakaj se izključuješ na študijo, ki so bile narete 70 let nazaj oziroma 90 let nazaj? Pač, noben zdaj ne trdi, da je meso glavni vir energije, ampak da meso rabi za določene procese v telesu, predvsem iz aminokislinske sestave, pa iz določenih hranil, ko jih pač ne dobiš pri rastlinah. Oziroma niso bio razpoložljive tako pri meso, oziroma sploh niso bio razpoložljive. Tako da spet v bistvu neko, na nek način zavajanje, oziroma netočno, čeprav mislim, da je bolj zanalaž bilo netočno povedano, kaj točno misli gospod. Mislim, če je doktor, bi mogel to vedeti, pa mislim, da ve, sam pa če je na tak način rek. Ok, pol grejo na kolesarko, neko kao starejšo kolesarko, ko je zdaj 38 let stara, pa je dobila olimpijsko medaljo, iz ekipe, bila je srebrna. Ne omenijo to, da je imela ona v svoji mladosti probleme z anoreksijo, hudo anoreksijo, tako da je bila dejansko, zdaj, sicer tudi socialna mreža je tako govorijo, da je skoraj umrla, blablabla. V glavnem, imela je anoreksijo, hudo obliko, se pravi, je imela nek mental, neko psihično stanje, ki je pol prepeljalo v neko drastično spremembo svojega prehranskega režima in se je iz tiste anoreksije rešila glejga zlomka z mesom, oziroma z mesom in mlečnimi izdelki, oziroma z dieto, ki je vsebovala vsa različne vrste hranila. In pol je bila, potem, ko se je rešila iz anoreksije na neki živalski, oziroma neki mešani popolni dieti, je bila 8-kratna prvakinja v Ameriki, v tretjem kolesarjenju, v velodromu, ali kako se to reče. No, potem je pa, mislim, zadevala, ne vem za koliko, ne vem zdaj na pamet rekel, za par let šla na vegi dieto in se je kao njen performance spremenil, bla, bla, bla. To bom tudi na koncu povedal, zakaj se dejansko spremenijo določene stvari. Ko greš drastično spreminjene svoje diete na kakršno koli iz določene diete, ko smo zdaj trenutno, in pol je bila kao ona, no potem pa prvakinja za olimpijska pri 38 letih. Ja, v skupini sama itak ne bi dosegla več tega, ker pač ima preveč konkurence itak od ljudi, ki niso na vegetarijanski oziroma veganski dieti. Teda ja, spet tako malo, ko ono cherry picking, se pravi ne povejo vseh podatkov, ampak povejo sam tiste, ko so za njih pomembni. Pa ful nazaj so mogli, to je bilo leta 2012, ne 2019. Tako smo zdaj, 2016, oni smo mogli za 7 let nazaj gledati. Pozabil sem tudi to na začetku povedati, da so imeli ful težave za snemanjem filma, ker so ga mislim, da končali 2017, nekaj takega. Vmes jim je pa ful atleto odpadlo, zaradi tega, ker jih niso mogli več vključiti v dokumentarc, ker so šli iz vegetarijanske oziroma veganske diete nazaj na mesno, oziroma so vključili živalske izdelke, ker niso mogli delati na vegetarijanske oziroma veganske dieti. Ok, pol prije spet, mislim, da isti zdravnik nazaj. Če se prav spomnim, v glavnem en zdravnik pride nazaj in to me je tudi ful zmotlo, ko to, kar je največji vprašanje vedno, ne, če so aminokisline oziroma beljakovine iz rastline enakovredne živalskimi in on reče ja, da to je pa, mislim, zelo zanimiva zadeva, zakaj to reče, mi ni jasno, ampak to ni res. Pol reče, da naprimer, kao podpre svojo trditev s tem, da itak vsi proteini prihajajo iz rastlin. Da pač živali, ko mi jemo, so sam nek middleman, se pravi srednji, oni posrednik ali kakorkoli se temu reče po slovensko, da itak živali jejo rastline in zato iz rastlin prihajajo vse beljakovine.
Prvo kot prvo, mi nismo prilagojeni, da lahko iz rastlin naredimo to, kar naredijo živali. Mi nimamo štirih želodcev, tako naprimer krava, oziroma tri ali štiri želodce ima, zato da lahko prebavi. Mi nismo tako gorila, ko naprimer primerjajo, kako lahko ima gorila tako maso. Ja, gorila cel dan je, cel dan sedi, vmes je mogoče za 5 minut stepe, zato da pokaže, da je alfa, to je pa to. Če hočeš ti biti rastlinojec, pa da hočeš biti ogromno, ti izvoli. Boš pač pojedel 6-7 kg solate na dan, pa ne vem kaj vse, pa boš pač mogoče lahko. Ne boš mogel se premikati, ampak boš sedel na kavču pa jedel to solato. V glavnem, on enači pa reče, da so kao živali nek sredinski del, da v bistvu vse prihaja iz rastlin. Ni res, vse prihaja iz bakterij, ki so v zemlji, ki se v bistvu prehranjuje z dušikom neka fora. V glavnem, če bi hoteli iti čist do podrobnosti, kar on spet, na primer, mislim, v dokumentarcu, on spet ne gre, on sam poje tisto, kar je njemu. Pa še, on ne pove, da se pa rastline hranijo s tistimi bakterijami, bakterije so pa v bistvu živali. In smo spet tam, se pravi, iz živali prihajajo beljakovine. Teda prosim, debilen argument in ga ne vem, zakaj ga sploh uporabi zdravnik, gospod, malo me je začudilo. Pa druga stvar, ko je enači pola, ne, kao aminokisline, je res, da mogoče lahko dobimo iz določenih rastlin oziroma kombinacij rastlin esencialne aminokisline, ki jih telo samo ne more proizvesti, ki jih naprimer mlečni pa mesni izdelki imajo. Ampak so bio nerazpoložljivi oziroma zelo slabo razpoložljivi oziroma pomembna je aminokislinska veriga, na kak način je aminokislinska veriga sestavljena, v kakem zaporedju so te aminokisline, ko sestavljajo določen protein. In v rastlinskih verjih je to tako slabo, da bi mogli pojesti ogromne količine. In to res mislim ogromne količine, da bi zadostili. Predvsem športniki. To zdaj bolj kot ne me je motilo zaradi tega, ker so športniki v videu in za športnike se gre to video. Se pravi, da ne zaplada, to na koncu povem. V glavnem, rastlinske beljakovine iz tistega vidika niso niti približno enakovredne živalskim. Razen, če se hočeš cel dan nažirati, pa po 8 ur na dan je, zato da boš dobil, po 8 ur na dan skup jest, zato da boš dobil isto. Kar pa ne boš zaradi tega, ker si boš zadelo črevesje totalno, pač. Ni šans. Enostavno debilna trditev. No in pol, kao, to so bili vsi bolj vzdržljivostni atleti, niso bili kao na mišični masi in grejo na nekega atleta, ko kao pa rabi mišično maso, ko rabi moč, ne? In izberejo enega gospoda, nekega črnca, kako mu je ime, Ferris se piše, ne vem, kako mu je ime, sem pozabil. V glavnem, on, prva stvar, on je bil do leta 2015 ali 2014, je bil mesojed, oziroma je vključeval mesne in mlečne izdelke zraven. Se pravi, je zgradil mišično maso do takrat, do svojih najboljših let, na mlečnih in mesnih beljakovinah. Pol je šel pa on na vegetarijansko oziroma vegansko dieto in je, mislim, da po enem letu, je svoj maksimalni dvignil za 2 kg, kar načeloma ni velik, ni pa tudi malo za olimpijsko dvigovanje uteži in je test rekord, v bistvu je podaril ameriški rekord, ki ga je v bistvu itak že sam prejmel na mesni dieti tudi. No, potem je pa 2 leti oziroma 3 leta ga ni bilo, pa ga ni bilo nikjer, je pa njegov performance šel sam dol. Prvo kot prvo se je zredil za skoraj 15 kg, plus tega je pa dvignil, mislim, da 7 kg ali 8 kg manj. Kar pomeni, da je šel višjo kilažo, pa je manj dvignil. Teda ne vem, zakaj so ga sploh vključili v film zraven, ker itak tega niso pojedli. Oni so samo pojedli, da je močen, pa da je podrl ameriški rekord, se pravi spet cherry picking, pojedli so samo to, kar za njih koristi, niso pa pojedli, da je dejansko njegov performance padel. Naslednji je Strongman, nek Nemec ali kaj že, Bobumien ali kako se reče, Patrick Bobumien, nekaj takega. Ko je pa šel, mislim, da 2-4 ali nekaj takega, je šel vegansko dieto, se pravi, do te je bil mesožerec in steroidožerec in je spet svojo maso je zgradil na meso in steroidih, potem je šel pa na vegansko, oziroma mislim, da on je celo vegan in zdaj kao on se je viš, on ne reče, da se je zredil, on reče, da je dobil več kil, oziroma ima več kil in več dviguje. Prvo kot prvo, ponavadi je pri športu, kjer se gre za moč, pa to, kjer je podoben šport, kot je strongman, olimpijsko dvigovanje, več kil imaš, več kil lahko dvigneš, prva stvar je to, ni pojel, da je dobo špeheca tudi zraven, oziroma kar precej špeheca, ni več toliko zrezan, ko je prej izgledal, leta 2004, ko je bil še na steroidih, pa na meso. Zdaj bomo pa videli, pač, označujejo ga kot najmočnejšega človeka na zemlji, kar niti približno ni res. Ljudje dvigujejo tako po, ne vem, na ono, joke carry, ko v bistvu nosiš rek, tako da bi nosil rek od počepa, nosijo po 200 kg več, ampak on je najmočnejši na svetu, plus oni press ima rekord,
ampak ne povejo, da ima rekord v 105 kilah, koliko se je zredil. So pa ljudje, ko dvignejo tek 40 ali pa 50 kilo več na preso. Teda ja, še ena izmed cherry picking, še ena izmed zgradil sem maso na mesnih izdelkih in na steroidih, potem pa sem šel na veganstvo in zdaj se full fine počutim. Naslednji je bokser. Za boksera sem pa čist pozabil, ime pa čist, kak se piše, ko je tudi bil meso jed oziroma je jedel raznoliko dieto in je zgradil svoj performance, mišično maso na mesni dieti oziroma raznoliki dieti. Pol se je boril s Kličkovom, je šel to the distance, se pravi 10 rund, sicer je zgubo, ampak vseeno dober fight, no potem je zamenil dieto, je šel na vegansko in od takrat naprej še nima zmage. Bil je pa mislim na celo enkrat nokotiran. Teda spet to ne omenijo, omenijo sam, da je bokser, pa da se je boril proti Kličkov in da je šel to the distance. To je to, kar oni omenijo. Ok, pol grejo na primerjavo za, z mesom pa zelenjavo, koliko vneti povzroča meso. Prvo kot prvo primerjajo zelenjavo z hamburgerjem in to ne kvalitetnim hamburgerjem, ampak procesiranim, visoko procesiranim mesom, ki v bistvu ne povzroča meso inflamacij, ampak tisto olje, ko je visoko procesirano. Plus, ok, malo še zaradi tega, ker je meso nekvalitetno, ne? Ampak bolj ko ne olje. Se pravi, spet primerjava je res debilna. Druga stvar pa pozabijo omeniti, da rastline, 99% rastlin v naravi, oziroma tistih, ko jih mi gojimo, vsebuje ene komponente, ki se imenujejo lektini. In lektini imajo rastline ne zato, ker nas dejansko probajo ubiti. Pač dejansko nas probajo ubiti. In rastline dejansko povzročajo tudi inflamacije, pa sploh ne povejo, ker kao rečejo, da imajo pa naravne vitamine in minerale, ki znižujejo te inflamacije. Ja, vse zato se pa je meso v kombinaciji z rastlinami. Zato mi tudi carnivore dieta, mogoče ni tako všeč, ko mi je raznolika dieta. Ampak tega ne omenijo, omenijo sem, da meso, hamburger, visoko procesiran, na zelo slabi kvaliteti olja, povzroča inflamacije, rastlinega pa ne. Živčni plin, ko ga uporablja, ko so ga uporabljali, ko te v bistvu ubije, zaradi tega, ker ti pač uniči oziroma on ne sposobi živce, je nared iz lektinov, rastlinskih lektinov. Mislim, da se imenuje rajzin ali nekaj takega. V glavnem, iz rastlinskih lektinov je nared smrtonosni živčni plin. Sam, vse to ni pomembno. Važno je, da meso povzroča inflamacije. V videu omenijo oziroma vsaj pokažejo tudi Novaka Džokoviča. Novak Džokovič je naprimer znan potem, da je napisal neko brezglutensko recepte knjige, ne vem karkoli. V glavnem, on je bil prvo, kar je šel na dieto brez glutena in je se njegov performance izboljšal. Kar ni čudno, zaradi tega, ker veliko ljudi ne prenaša vredo glutena in zaradi tega se mu je pač performance izboljšal. Pol je pa rekel, ok, bom šel jaz malo dlje in je šel na vegetariansko oziroma vegansko dieto. Kaj se je pol zgodilo? Performance je šel dol in zdaj je določene mlečne izdelke in ribe. Se pravi, ni vegetarijanc, ni veganc, zato prosim, oziroma mogoče bolj vegetarijanc, ne ga prosim omenjati v video, kjer hočete pokazati, kak je meso slabo. Vmes tudi hočel pokazati, da je ena pot, ko je v bistvu meso vključi, se reče mTOR pot in je anabolna pot, ki jo v bistvu v telesu rabimo, ampak preveč je pa ni fajn zaradi tega, ker v bistvu se bolj hitro staramo, rastejo tudi rakave celice, ker je v bistvu povzroči rast celic v telesu. In naprimer, meso, rdeče meso je kao strup za to, dokaj potroča mTOR pot. Najbolj visoko vključevanje mTOR poti povzroča, zdaj nisem zihar, a tuna, a losos, v glavnem riba. Mislim na losos. Ribje meso najbolj močno vključi mTOR. Ampak vsi govorijo, kak je rdeče meso, ne vem kak, škodljivo za to, ker povzroča rakava obolenja, ker povzroča zdravljenje, mislim, večanje rakavih celic. Vsi vegetarijanski zdravniki pa govorijo, da ribe so pa super. Pa že, ok. Pol je pa še na kon, nem zdaj šel skozi vse, ko je pred stvari, že itak že zdaj pol ure tule nakladam, je pa Arnold Schwarzenegger, ko je pa, zdaj zaradi tega, ker je to narejo po mojem mnenju, pač hinavc, on, ko je maso, kar pač je zdaj še ma, zgradil na 4x na dan meso, plus na steroidih, zdaj govori, še celo reče v video, who the fuck are you, v glavnem mislim, da reče, who the fuck are you, to tell me what I have to eat ali nekaj takega. V glavnem, Arnold Schwarzenegger to reče in da zdaj, ker je pa on pri 65 letih presedlal na plant-based, se pravi, pač ne je več 4 steke na dan, ampak je 2 ali pa enega, da zdaj je pa njegov holesterol padel.
Svaka čast, svaka čast. Ne vem, zakaj so te vključili v film, verjetno zato, ko si ime, pa ko imaš zraven. James Cameron, režiser, je en izmed največjih, oziroma če ne kar največji, mogoče celo tudi zdaj delni lastnik firme, največje v Ameriki za grahove proteine. Tako da, mogoče imelo kaj veze s tem, da je hotel tudi dokumentarc režirati, da bi malo več grahovih proteinov se prodalo. Ali pa tudi ne, lahko da sem si sam jaz, pač lahko da sem to sam jaz mislil. V glavnem, ja. To, pa mislim, da je to, mislim, da ne bom šel dlje. A zdaj edino, kar še imam napisano, kaj pozabijo v dokumentarcu povedati. Povedati pozabijo, da je te par stvari, ko so tek za življenje pomembni, za naš razvoj, oziroma za naše kognitivne sposobnosti, oziroma za naš metabolizem, oziroma za imunski sistem, pozabijo povedati, da jih v rastlinah zelo težko dobiš, ali jih pa ne moreš dobiti. So pa holin. Je ena stvar, ko je ne moreš dobiti v takih količinah, razen, naprimer, če pogledaš 20 dek steak ali pa 10 kil brokolija, izvoli, pa bom videl, kaj se ti bo zgodilo. Aminokislinski profil sem ni tako že govoril, pozabil povedati za raziskave, ne anekdote, ki kažejo, da imajo vegani v 99% zelo slab aminokislinski profil v krvi, vegetaranci v 70% zelo slab aminokislinski profil v krvi, pozabijo omeniti tudi, da raziskave kažejo, da je vegetaranc v 70% oziroma vegan v 70% bolj dovzeten za to, da si bo zlomil kost oziroma strgo mišico, niso isti procenti, ampak je bolj dovzeten. Kaj še pozabijo omeniti? Pozabijo omeniti tudi sklenino, zobna sklenina je zelo v slabšem stanju pri vegetarancih in veganih, kot pa pri ljudeh, ki jejo vse. To je pa to. To so stvari, ki jih pozabijo omeniti, ampak mislim, da je tudi ne bojo v nobenem dokumentarcu glede vegetarianstva oziroma veganstva to omeniti. Ok, to je to. Zdaj gremo pa na to, kaj se zgodi, ko gremo, oziroma ko presedlamo na vegetariansko dieto, pol bom pa še podal svoje mnenje glede na sploh diet oziroma prehranskih režimov, pa zakaj mi beseda dieta ni všeč. Ok, kaj se zgodi, ko mi presedlamo? Zdaj, v tem primeru je iz klasične, poprečne diete, ko ima poprečen slovenc, na vegetariansko, oziroma gremo bolj ekstremno na vegansko dieto, da ni ne živalskih izdelkov, zato da bo čim bolj podobno tetmo dokumentarcu. Se pravi, kaj se zgodi? Prva stvar je, da izločiš ti iz svojega telesa vse stranje, ko ga poješ. Se pravi, procesiran cuker, McDonald's, različni šejki, ko jih dobiš, oziroma smuti, ko imajo neke beljakovine zraven, različne čokoladice, različne hrana, ko si jo sam doma narediš, ko je v bistvu na hitro pogreta iz mikrovlovne pečice, oziroma iz pečice, ko si daš kar dobro delati. Se pravi, to je prva stvar, ko si narediš. Izločiš sranje iz svojega prehranjevalnega režima. Druga stvar, ko se zgodi, super se počutim, po, ne vem, 2 meseca že delam dieto, nič slabše ne počutim, hujšam, ful imam energije, ful se počutim razsvetljeno, ker ne ubijam živali, ok. Ali zakaj se to zgodi? Rastlinska živila vsebujejo večjo količino omega 6 maščob. Omega 6 maščobe niso slabe, omega 6 maščobe so slabe, ko jih je preveč. Že takrat tek rabimo mi razmerje 2:1 ali pa 4:1 omega 6 proti omega 3. Zato, da funkcioniramo normalno. Trenutno je v povprečnem človeku na zemlji, Amerike, da ne štejemo zraven, ko imajo 60 proti, imamo mi 30:1. Se pravi, tek 5-krat do 8-krat preveč omega 6 proti omega 3 maščobam. Se pravi, ti se nafilaš še z več omega 6 maščobami. Zdaj, maščobe so gradniki celic. In gradniki celic so večinsko nasičene maščobe, pa malo maščob je omega 3 pa omega 6. In zdaj, ker ti v bistvu toliko povečaš omega 6 maščobe iz rastlinskih virov, so celice stresirane, ker pač ne dobijo ta pravih maščob. In kaj se zgodi s tem? Zaradi tega, ker so celice pod stresom, ščitnica sprosti ščitnični hormon, ki v bistvu malo pomaga celicam, zato da zniža kao stres v celicah, ampak ti imaš več energije zaradi tega, ker testo te tako da bi rekel, da te v bistvu zbudi. In ti se počutiš fajn, ti se počutiš, eni ljudje opisuje tako da malo, ne vem, plavajo, da so v bistvu razsvetljeni, zato je pol tudi ono, karkoli, pač se počutijo fajn, zato ko to delajo. Plus, da hujšajo pa zaradi tega, ja, pač, ker pač, čeprav,
Eni hujša, eni se rodijo zaradi tega, ker pač pol grejo, ko dlje traja dieta, se pač zrediš, če ne paziš. Bom tudi povedal, zakaj. Ampak bolj kot ne skušajo zaradi tega, ker pač enostavno hranilna stvar zelenjava ni tako, je pač na primer mesni pa mlečni izdelki. In pač ja, se boš hujšal, pa fajn se boš počutil. Sicer dva pozitivne kao vidika, ne? Ampak zakaj hujšaš, pa zakaj se boš počutiš, je meni bolj pomembno. Ne za to, da hujšaš, pa to, da se boš počutiš. No in kaj se začne dogajati čez cajt? Tako sem že prej rekel, ko smo revivali video, začneš ono, moji zobi so mogoče malo bolj občutljivi postali na mrzlo pa na toplo, malo me tek bolijo sklepi, predvsem športniki ful jamrajo po treningih, da jih malo sklep boli, da se mora malo zrolat, pol se to stopnjuje, ne, imajo vnetja in pol se malo vprašaš, zakaj imaš sistemična vnetja? Zaradi tega, ker sem prej že omenil, rastline vsebujejo lektine. Lektini so zato notri, zato da te probajo ubiti in lektini povečajo sistemska vnetja v tvojem telesu. In pač enostavno, tako je, pač narava se je zavarovala, ne? Zato so določene stvari. Ti moraš rastline oziroma stročnice predvsem lahko pripravljamo na šest različnih načinov. In je pomembno, kako si jih pripravimo. In noben, mislim, redko kdo, ko gre v vegansko dieto, se na to osredotoči. On, njemu je samo važno, ker se je zdaj prebudil in ne bo več jedel mesa, ker se ga je razsvetlilo in zdaj bo pa on pač, samo da je rastlinsko dieto. Dej vsaj poskrbi pol, da ješ te, ko je treba, samo to se pa nobenemu ne da, oziroma redko kjermu. Pa ne zdaj me razumeti, da se zdaj bo to vsakmu zgodilo. To se dogaja v večini športnikov, ki res hočejo iztisniti iz svojega telesa tisto malo več, kar še lahko, pa določenim ljudem, ko niso tako fajn prilagojeni. Naprimer, vegetarijanska oziroma veganska dieta je isto kot laktoza oziroma gluten. Določeni ljudje pač nimajo genetskih sposobnosti, da se bojo fajn odzvali. Zato je toliko bolj pomembno individualizacija prehrane. Zato jaz zdaj pišem veganski jedilnik za eno crossfitterko. Pač bom ga napisal, nič me ne moti, da si veganka, vegetarijanka, samo bom pa poskrbel, da se da iz tiste veganske diete dobiti čim več stvari, pa da se pripravijo te stvari na tak način, da bo lahko ona približno tak, kot pa naprimer na dieti, ki vsebuje vsaj mlečne izdelke oziroma ribe dodane. Sedaj je to je še ena stvar, ko se pač v bistvu zgodi pol čez. Ok, zdaj, če sam zaključim, kaj je dejansko fakt, pač kaj so fakti, kaj so raziskave, to še ni moje mnenje pri dieti. Velikokrat čujem, naprimer, jaz priporočam, da vsaj, če si že vegan, ok, če si zaradi tega, ker nočeš ubijati živali, pa se počutiš, da se v bistvu zato boljš počutiš, ker si duhovno razsvetljen, karkoli, ok, pač tam ti ne morem kaj. Ampak, če si vegan zaradi tega, ko viš, da se boljš počutiš, pa ti je fajn, pa pač raje ješ, ok. Jaz priporočam enkrat tedensko organsko meso. Zdaj pa, organsko meso, najboljša varianta so telečja jetra. To je 100 gramov, je dost, da boš dobil tiste minerale, ko ti primanjkujejo, pa vitamine, ko jih ne boš dobil iz rastlin. Druga stvar je pač, če to ne, pa vsaj neke školjke, ne, klapavice so ful fajn, za zamenjava za jetra. Še vseeno, najbolj hranilna so telečja jetra. Pač, to je prav poletje, pač nobena rastlina ne prime, mislim, da ne prime med top 5 ali med top 10 celo. Najbolj nasitna hrana je pa krompir. Ampak v glavnem, najbolj hranilna hrana so jetra. In enkrat na teden 100 gramov, to je en obrok, to priporočam. Pol nimam niti nič kaj druga, vse se da pol zrihtati, samo enkrat na teden jetra. In pol takoj rečejo, ja, pa niso jetra to, da... mislim, on ko me vpraša, ni panike, reče, ej, niso jetra za to narejena, da v bistvu pučejo strupe iz našega telesa pa sranja, ne? A ne, jaz pol tistih strupov jedo. Eni so pa ono, naprimer eni agresivni vegani pa vegetarijanci, ne, jaz pa to ne jedo, pa ti sam strup ješ. Prvo kot prva stvar, jetra imajo par mehanizmov, pač so narejena za to, ker pač smo mi zakomplicirani organizem, a ne, da se to ne zgodi. Jetra imajo dve poti, skozi kateri prečistijo strupe ven. Oni jih prečistijo in pošljajo naprej in pol jih ti polulaš oziroma pokakaš karkoli, grejo ven. Jetra ne zadržujejo strupov. Se pravi, ti, ko boš jetra jedo, ne boš jedo strupov. Druga stvar pa je solata, na primer. Solata je, so, tako da bi rekel, naravna jetra. Oziroma, so dejansko, lahko bi jih primerjal z mesnimi jetri. Solata čist vse prefiltrira v sebe in tudi v sebi zadrži. Se pravi, iz take zemlje, ko prihaja tvoja solata, take strupe ti dobivaš. Pri jetrih, na primer, to ni res. Oziroma se to ne zgodi. Se pravi, dejansko, če bi gledal, kaj je boljš pojesti iz tega vidika, oboje dvoje filtrira pizdarijo iz zemlje oziroma iz telesa, s tem, da solata zadrži strupe, jetra jih dajo ven.
To sem če mogel na koncu povedati, ko to mi je tudi toliko kdo rekel. Ok, zdaj gremo pa na moje mnenje. Kaj je pa moje mnenje? Glede tega dokumentarca je itak mnenje, da je dokumentarc debiln, da je neveč netr... Do zdaj, kar sem videl dokumentarcev o veganstvu oziroma vegetarianstvu, je neveč cherry pickinga, se pravi izbiranja faktov za to, da ti pokažeš svoj point in zavajanja. Zavajanje me moti. Cherry picking še pa če rečeš, ok, pa so butle, a ne, ampak zavajanje mi gre pa na živce. To je moje mnenje glede dokumentarca. Ne rabite ga gledati, mislim, da ga vsak pogleda, da ne bo rekel, da sem si kaj izmislil, ampak se mi zdi, da mi je odmrlo par možganskih celic, tako da bom, zdaj ko sem ga pogledal, zdaj ko bom naredil video, pojedo resesti bratovec, da mi malo možganskih celic nazaj zraste. Pa mogoče bom se še z magnezijom na špricu, da se malo spustil, ko zdaj sem malo napet. V glavnem, to je moje mnenje glede komentarca. Drugo mnenje je pa, prvo kot prvo, beseda dieta, meni ni všeč. Dieta ti da v glavi uno tako psihičen stres, minimalen stres, ampak tudi te stres se lahko kronično nabere. Zato meni ni všeč. Pač povzroča stres. Dieta ne sme povzročati, oziroma ne dieta, prehranski režim. Jaz rečem prehranski režim, prehrambeni plan, karkoli. Prehranski režim je veliko bolj všeč beseda, oziroma poimenovanje tega, kar se dogaja. Tako sem že na začetku rekel, nič nimam proti nobenem prehranskem režimu. Nič. Čist vsak prehranski režim lahko ugaja določeni skupini ljudi, oziroma določenim ljudem, ki imajo pač genetske predispozicije za to. Nismo vsi isti. Noben mi ne bo rekel, da je veganska dieta slaba za vse, pa dobra za vse, ali pa dobra za vse. Noben mi ne bo rekel, da je mesna dieta slaba za vse, ali pa dobra za vse. Noben mi ne bo rekel, da je raznolika dieta dobra za vse. Ni, pač, če bi hotel zadeti večinsko, je raznolika dieta, po mojem mnenju, najboljš. Pač v bistvu, mislim, vse ni kaj več zapaja, to je v bistvu moje mnenje glede tega, pač, noben se ne sme stresirati glede diete, če se hočemo res gledati, je pač vsake, ne vem, 2 do 3 mesece treba delati krvne teste, zato kar pač mi ciljamo, da bi radi spremenili. Važno je, da se mi počutimo fajn, pa da, če si športnik, da lahko iz sebe izlečeš tisto ne več, kakor lahko. In pač, žal, na veganski dieti se to ne da. Vse pa da, pri ljudeh, ko so rekreativni športniki, bojo pa mogoče dejansko profitirali, ko bojo šli na vegansko, vegetariansko dieto. Mogoče bojo se res boljš počutili, če ne bojo jedli čist nič mesa, niti organskega mesa. Kar jaz mislim, da to ne bo res, ampak to je samo moje mnenje. Se pravi, to je to. Hotel sem sam razjasniti glede tega dokumentarca, ker vidim, da ga res gleda veliko število ljudi. Pa veliko komu mislim, da lahko tudi škoduje zaradi tega, ker so tudi taki ljudje netko imajo nek vpliv. In s tem zavajanjem pa cherry pickingom, če se ne poglobiš v to, kar se dejansko pač ne more večina ljudi, zato sem pa čest tudi, da se jaz mogoče malo poglobim. Ne more. Mislim, to je cel video, itak sem govoril. 54 minut zem tako pol ven zrezal, da ne bo preč dolgo, ampak ja. Hvala za ogled. Upam, da nisem koga zelo razjezal. Povedal sem svoje mnenje, pa dejansko dokaze glede dokumentarca. Povedal sem dejansko dokaze, kaj se zgodi, ko greš na vegetariansko dieto. Fiziološko, kar je dokazano, ne kar si jaz mislim. Tudi, če sem pa koga razjezil, pač sem ga razjezil, ne pa deli, pa se krega, pač važno je, da ti ali lajkaš, ali dislajkaš, še vsem bi rajši videl, da lajkaš video, da ga deliš, da lahko deliš to s kom, ko misliš, da bi mu bilo treba pokazati, da pač bi mogoče mogel spremeniti svoj prehrambeni režim. Tudi, to je to, sponzor sem nitek pokazal. Ne vem pa, kdaj bo tudi video prišel ven, upam na čim prej, zaradi tega, ker je tudi video kar popularno, oziroma Game Changer se kar gleda. Hvala lepa, pa fajn bot.